se samo i ne da ti ga spremeniš. Sem Jana Povalej. Danes vam bom predstavila glinene izdelke. Tukaj imam iz bele gline narejen par, plesni par na ovalni ploščadi. Velika sta približno 15 cm. Naslednja je dekorativna, okrasna krogla, okrasna, to je bolj jajca, okrasna jajca in na njej je morsko dno. Vanjo so vtisnjene školjke, morski konjiček pa razrito morsko dno. No, to. Naslednja je ženska. Je samo glava ženske s špango na vrhu. Potem imamo tu posodo, kjer so pa, kjer je pa na obodu uporabljena dekorativna tehnika. Liste sem izoblikovala v različnih tehnikah. Eni so s kačami, drugi so narisani, eni so potem izbočeni, obočeni. Tukaj je še ena posoda iz bele gline. Velika je približno 40 cm in široka tudi nekih 40 cm. Tu je tempelj, ki ga varuje lev. Ta je velik, visok 10 cm pa širok malo več. Potem je še čisto majhna škatlica v obliki srčka, ki je okrašena. Za njima je pa krogla, ki smo jo delali pri Dubravki Urban. Je naluknjana in je visoka 35 cm, pa je toliko tudi široka. Ženska. Ta ženska je pa visoka pol metra. Krilo ima pa široko okrog 25 cm. Nastala je pa pri ročnem oblikovanju čehov.